magister Urška Klakočar Zupančič. Ja, jaz bi kot predsednica državnega zbora predlagala, če se bi mi pa mogoče zdajle, če bi vi prekinuli sejo, da prekinete sejo in da se mi vsi predlagatelji zakona pridružijo, pa gremo v vrsti na testiranje, pa veste, ne samo urin, kri bi dali in lase in na alkohol. Jaz vas vabim, da se bi zdaj, gospod, moj predlog je, da se prekine seja in da se gremo, seveda predlagatelje zakona prve, da bodo obranili svojo integriteto, predlagam, da se gremo vsi nenapovedano zdajle testirati. O, rabite braniti integriteto, gospa Bah Žibert, nenapovedano testiranje, nenapovedano z urinom. Gremo se testirati na kri, lase, alkohol. Hvala lepa. Moj predlog je, da se prekina seja in da gremo lepo v četici in se testiramo. Hvala za predlog. Imamo še en postopkovno, gospod Hoivik. Ja, hvala lepa. Absolutno. Jaz predlagam, da zdaj opravimo glasovanje. Podpredsednik, da glasujemo, jaz bom absolutno odgovoril za, da gremo nenapovedano, pa ne samo poslanci, ampak tudi vsi ministri in ministrice. Danes so imeli redno sejo vlade, zdaj se bo ravno zaključila in imajo čas, tako da vljudno sem jaz za, da se glasuje v tem predlogu predsednice državnega zbora. Hvala lepa. Še proceduralno. Izvolite, Anja Bah Žibert. Hvala lepa. Sicer bi pričakovala, da predsednica državnega zbora to ve, ampak v proceduralnih predlogih se ne polemizira s poslanci. Lahko se da predlog, ne pa da se pač izpostavlja neko ime, če pač nekaj sliši iz dvorane. Je pa in tudi zdaj mi skače v besedo, ker tega ne zmore. Ne zmore poslušati in ne more razumeti, da smo v državnem zboru zato, da parlamentariziramo. Bi pa samo želela, da pač drugič pustimo integriteto na miru, jaz se v njeno ne spuščam, mojo pa absolutno ne pusti na miru in ja, vedno lahko vsakem pogledam vedno oči in nimam nobenih težav. Tako da ne rabite zame skrbeti, predlagam pa, da vsak pospravi pred svojim pragom, ker kar nekaj tega pa je za pospraviti. Hvala lepa. Hvala. Proceduralno, magister Urška Klakočar Zupančič. Spoštovana gospa Bah Žibert, glede na to, da vi skrbite za integriteto vseh poslancev, ko nas pošiljate na testiranje, pa res ne vem, kaj je narobe, če jaz vas omenim. V glavnem, sem za, da glasujemo, s tem, da seveda ne vem, če smo sklepčni, a ne? Tako da malo premislite, kaj bo sledilo, če nismo sklepčni in vabim, da prekinete da potem prekinete sejo in da gremo na testiranje. Še postopkovno, gospod Sajovic. Hvala lepa, ker vidim, da je razprava vsebinsko bogata in pestra. Imam tudi jaz en proceduralen predlog, da v to zgodbo dodamo še poligraf. A ne? Slišim nekoga, ki kljub temu, da je bilo to 10-krat povedan, tvita, da se je iz dolgotrajne oskrbe vzel denar za migrante. Na poligraf, pa da vidimo. Ajde.